mesto blizu, tu nekje gosto i vedo ljudje, medvedki smo tu in sanje doma. Časi težki so, ljudje prihajajo, pred usodo to gosparujemo. Veselje, z nami greš naprej in modro, jasno je nebo zdaj pesem. Pojemo svobodno, daj zakoj še ti. Če si upaš sanjati, kar lahko je res, o rekah vseh, čistih kot sneg. Spoznaj nas zdaj, to smo mi, mali leteči medvedki, varuhi okolja. Zajček, miš in los, veverica, skunk in gos, modra šoja, parakun, kos fazan in mali jež. Naj vas sončece zbudi, saj prijatelji smo vsi. Val, ne! Hop, hitro, Tina! Kaj vse to mi daješ, Val? Všeč so mu, kot si všeč mi ti. Mislim, da jih moram nesti nazaj. Kako so slastne. Dobro, odlično. Ta festival si bomo zapomnili. Pravi Pavliha. Daljos, počakaj, kot čakajo vsi drugi. V redu. No, dosti težje jih boš našel, kakor drugi. Kaj misliš, da sem tak požeruh? Nak. Glej, zvezda pada. Kje? Počakaj malo, zvezde vendar ne padajo z neba. O ja, videl sem res. Prav vse prihaja skupaj. Seveda. Zdaj rabimo samo še Ariadin gosti sirup. Ne, to sem pozabil. Sploh ga nisem nabiral. Tina. Tina, bi odletela nazaj, če te prosim. Festival soka sploh ni pravi, če ni zraven gostega soka. Že grem, Platon. Z Valom bova v nekaj sekundah nazaj. Boš videl? Kaj pa delaš? Dve požreš, eno pa daš v košek za druge? Kdo? Jaz? Poglej si usta. Pridi, poiskati morava Ariadno. Platon je pozabil na gosti sirup. Gosti sirup? Kaži pot. Vrč grozdnega soka. Imajo specialni drevesni sok. Jagode, maline in borovnice zmešane skupaj v najboljši nebeško dobri nektar. Ja, še boljši pa je gosti sok. Kje pa je? Mirno, samo mirno. Gremo. Dogaja. Res narobe je. Izgleda, kot bi sem pridrl hurikan. Nemogoče, to bi vedeli. Kakšna tragedija, vsako leto je slabše. Hej, Ariadna. Živijo, Tina. Ariadna, kaj je žalujočim drevesom? Preslaboten je, da bi se branil pred napadi. Napadi? Kaj pa ga napada? Dež. Dež? Pridita. Že 2 leti je, odkar so pa v vsakem dežju vedno bolj slabotna. Od takrat imajo samo še kanček dobrega soka. Kaj bodo umrla?
Ja, bojim se že, Tina. Rešili jih bomo. Kako? Ptice, ki so zbežale, so rekle, da je tako povsod, da so krivi človek, zver. Človek zver. Gradijo hiše, iz katerih puha velik dim. Dim gre v oblake in se pomeša z dežjem, in ko pade na tla, pade z njim tudi strup. Na naše gozdove. In na glave. Nori človek zvir. Le zakaj kurijo take stvari v pečeh, da z dežjem pada strup? Tega nihče ne ve, vendar ni izgovora, da ubijajo drevesa. In nas prikrajšujejo za gosti sirup. Val, No, medvedki ne bodo zadovoljni, če se bova vrnila le s tem. res ne bodo? Med iz spanja pri starodavnem šepetu. Strašno, Platon. Je to vse? Vse, kar je lahko Ariadna dala. Drevesa umirajo, ker človek zvir spušča stropeni dim. Naš festival ne bo tako svečan, kot smo upali. Vsak bo dobil samo nekaj kapljic sirupa. No, zdaj nam povejte kaj več o človek zvir in njihovemu strupu, Val, Tina. Ta pokvarjeni dež mi je dal pokvarjeno idejo. Samo, dobro me poslušaj. Si že slišala, velika nevihta bo. Kaj? Nevihta? Ja, stupena nevihta. Veliki črni oblak se bo verjetno spustil prav nad naš gost. Bolje bo, da se skriješ, da ne bi tudi ti končala kot naša drevesa. O ne, moja drevesa. In medvedki, prav danes so pripravili festival soka. Klice sili, klice sili. Stropeni dež, vsi se skrite, ne odlašajte. Sem pa res mojster. Stropeni dež, ukritje. Oj, kaj čaka me nikjer ni več, da bi še čakali. Sirup je na voljo, a vedite, da je to verjetno zadnjič, ko si ga lahko privoščimo. Ja. Kaj je tvoj gobček zmeraj vlažen, Val? Tvoj tudi, Tina. Naloga je končana, Linč, stari moj. Leteči medvedki bodo kmalu končali. Kaj malčki še čakajo. Hitro dol. Klic v sili. Strupeni dež prihaja. Tisti, ki napada naša drevesa. Bežite v kritje. Hitro. Čakajte, brez panike. Postavite se skupaj in nazaj na kozjo pot. Pojdimo! Hej! Hej, zdaj ni časa za to, pusti sok, to je ukaz, pustite, gremo! Gremo, no! Pridi, gremo. Kako smo pokvarjeni. Kaj pa je zdaj? Nehalo je že?
Hej, o! Fantje, tole je pa sabotaža. Samo kdo je to naredil? Kdo? Linč! Kdo drugi? Bro. Ajaj. Stropili dež, kdo te je potegnil za nos, Ariadna? No, samo. Ampak bil je zelo prepričljiv. Lenč, govorila bomo o stropenem dežju in o tvojih progastih malih spletkah, boš videl? Kača in propadli jez Rudija, ki ima vode komaj zase. Grozen je. No, toliko za naš festival. Kaj pa še čakamo? Pojdimo za njimi. Prepozno, vsi so že izginili. Jaz sem kriva. Ne, Ariadna, vsakega od nas bi prevarali. Sukin senzacionalni tok. Bi me pustil samega? Seveda ne, moj briljantni načrt zasluži zadnjo kapljo. No, Lenč, recimo, da je res brez tebe tega ne bi dosegli. Stavim, da ne bi. Zakaj sta torej poskušala vse poželiti brez mene, a? Počakajte, zdaj bom jaz. Totalna zmaga, če bi bil človek zvir, bi lahko osvojil ves svet. No, ti si gotovo velik duh. Veliki smrduh. Ne, duh. V redu. In veliki požeruh. Aha, zdaj pa vprašanje za odlično. Zakaj v zelenjavnem vrtu ni nobenih skrivnosti? Jaz vdam. Jaz tudi. Ker ima krompir očesa in mačka ušesa. Krompir ima oči, bamuc pa nisem našel. Glejta. 3 soke! Čakamo na prijatelje. Zadetek. V redu, za 5 kol. Aha, zakaj je nebo modro? Ne vem. Ker ni zeleno. Ti butasti, tako bi se znal igrati vsakdo. Kaj? Končno, gosti sirup. Fanta! Še sreča, da je Ariadna mislila na dež, kaj ne? Ne bom čakala. Jaz tudi ne. No, dvignite ritke. Najboljši zalogaj. Jazon, pridita to, no, poskusita. Kako slastno. Tu je tudi sirup. Naši so še več. Raje poklepetajmo s prijateljico Pajkovko, kot pa z njimi, kaj pravite? Val, sreča, da si to našel. Ariadna ima dovolj. Se lahko še vrnemo malo pozneje. Dobra ideja. V redu, vrzite proč, to pobarvano vodo. Mislim, da so zgrabili. Ja tam, Linč. Spotoma bi te rad pozdravil. No, zdravo. Ariadna, vem, da si tu.
Prikaži se ven, ti kosmata žogasta. Prazno, čudno, kje je skriva. Ja. Toren, kako je sovražim tebe. Fanta, dovolj mi je, pridem pozneje. Boji se kač, kdor nisi kač, kot jaz sem zvitka čon. Majhne imam zobe, jezičke pa tako dolge. Skače osel, ker je pač kozel. Sak, sika, sak. Kaj, Alenka? In jaz sploh nisem vedel, da sem šel mimo kraljevskega panja. Kako je, zelo delavno. Mimo grede, vaš med je prečudovit. Kako pa ti to veš, sik plaziritka? Jaz, to sem slišal, mislim, da je od Jozija. Še vedno imaš rad naš med, kaj ne? Sik, bi poskusil imeti z moje specialne zaloge. Danes imam rojstni dan, velikodušna bom, veš? Ja, velikodušna. Hvala ti, kraljica, in vso srečo, ker se zares veselim tvoje velikodušnosti. Privošči si, kar si želiš. To je prevara. Ja, včeraj si pa ti prevaral prijatelje medvedke in jim ukradel naš med. Izgini zdaj, preden ne pokličem straže, da te pika vso pot do doma. Zgini! Stavim, da nima rojstnega dneva. No, kaj bom jedel? Peso in špinačo. A če spet ne. Boljše bo, da daš kaj boljšega. V redu, dobro, Lenč. Boljše. Pogledal bom, nekaj mora biti še tu. Ne, to poglej. Kaj? Ne morem verjeti, torta. Torta? Zame? Na njej nič ne piše, mogoče je pa zame. Tudi v sanjah se ne bi mogli umisliti, da bi se ti prepiral z mano. Sploh pa ne potem, kar si mi storil, kaj? Verjemi mi, to sploh ni bilo nalašč. Jaz nisem nadloga. Včasih samo si vreden vseh naporov. Včasih pa samo hudega ogorčenja. No, Ne. včasih... Hej, veš, kaj je bilo, Lenč? Mislim, torta je bila prevara. Finta. Ne, a res? Ja, ne vem samo, kdo se igra. Mislim, da sva tukaj sama in ti sam sebi ne bi napravil takele prevare. Ja. Ko greš tjale, ostanem jaz tukaj. Šef, se ne misliš, da... No, šef, Pa niste ti idiot. malo mi zaupaj. Jaz ti samo. No, Lenč bi rad napolnil usta. Pa smo jih napolnili mi. Višje. Postavi dežnik višje in se vrni. Ta šumiča slama pod nogami me nervira. Veš kaj, Lenč, to prekrivalo bo rešilo žalujoče drevo. Kaj
me briga. Edino, kar me briga, je, da bi to končal in šel domov in se najedel. Hej, manjčve kaj, več pa delaj. Hej, manjče kaj, več pa delaj. Saj sem že nabral nekaj dobrot in kje se vse to konča? Da mi ukazuješ Žuželka! Sladki med iz kraljičinega panja. Hura, čudovito! Ja, tu so zadnje dobrote. No, hvala za vso pomoč, vi trije. Zdaj se bodo naše drevesa lahko znova ukrepila. No, nagrada za dobro delo. Kaj bi vam bil všeč delež gostega soka? Fant, hvala, Platon. Ja, No, pridite, zaslužili ste. No, pridi, Lenc, boljše nekaj kot nič. To je slabše kot nič. Moral sem gledati tole. Tam. Samo tebe. veš kaj, če bi moral še enkrat tako garati, potem ne bi.